Imamo povabljene veliko gostov, eminentnih, ki v vinarstvu nekaj pomenijo. To so večje število vinskih kraljic, potem so omizja slovenskega reda vitezov vina. Imamo tudi kot mlade umetnike, nadarjene, to sta Julija Gregorič in Urška Gajšek, Rebeka Gajšek, pardon, kateri bo ta, dve bo sta na malem odru se predstavile in bo ta popestrile dogodek. Seveda kot glavni bi rekel, gost glasbeni pa je glasbena skupina Bilbi. Tako jaz mislim, da bomo zadovoljili potrebe oziroma ne potrebe, želje in vse tiste, ki bojo prišli na naš dogodek, da bojo, bi rekel, da bojo jim prijeten večer in da bojo srečni odšli domov.